To je, po mojem mnenju, precej grozno, ker si je že prav, ne vem, v najslabše, kar se je v preteklosti godilo. No, mi pri svojem delu na Študijskem centru za narodno spravo se dostikrat srečamo z tragičnimi posledicami državljanske vojne na Slovenskem, med drugo svetovno vojno. Ja. Kakšno je vaše razmišljanje o tem segmentu? Ja, o tem, jaz sem najprej to doživel. Ne. Mi smo to doživeli, ta skupina na Goretova je bila tudi v zvezi s komunisti. Jaz sem med drugim Kidriča srečal pri na Goretu, ko ga je prišel obiskat, ko so se zgovarjali o tem, ali se bomo vsi združili in nadaljevali oziroma skušali nekaj storiti proti okupatorju. Na to so nas pa tudi nas začeli pritiskati ob zid. Nagode je bil pač precej ambiciozen in je hotel, da bo tudi on imel kakšno besedo, o tem sploh ni bilo govora. Potem veste, kaj se je zgodilo leta 1943, ko so tako imenovani Pugljetski sporazum, ko so se vse tiste prvotne tri stranke, so se dve stranke odpovedale samostojnosti in je samo ostala komunistična partija in Osvobodilna fronta pod komando komunistične partije. To so bile pa čudne stvari. Zdaj, kaj se je pa pravzaprav dogajalo, sem pa jaz lahko šele kasneje. Torej, vedel sem, da je ob koncu leta 1941, da so stvari postale precej ostre. Že prej so padale glave po Ljubljani, so padale glave ljudi, s katerimi sem se jaz srečeval. Nihče ni vedel, obtoževali so jih zmeraj kolaboracije. Zdaj, kaj je kolaboracija od začetku bila, jaz ne vem. Kazalo je, da je kdorkoli ni všeč komunistični partiji, da je bil pač osumljen kolaboracije in da je veliko ljudi izginilo. Samo, veste, v tistih razmerah, kot so bile z Italijani in z Nemci tukaj, pa s temi začetki notranjih sporov je bilo silovito težko živeti. Ker nazadnje niste vedeli, ne kam se obrniti, nekomu zaupati, nekomu ne zaupati. In stvari je bilo težko razložiti. Kasneje so pa nekateri, prvič raziskovalci, drugič pa predvsem Milovan Gilas, je čisto točno napisal, da so ob koncu leta 1941 komunisti sklenili, da zdaj do neke mere konec zunanje vojne in se začenja boj proti razrednim sovražnikom. Ta boj, ravno kar sem tudi bral v neki angleški knjigi, ena od prvih stvari je bila, da je nastala groza v Črni gori. V Črni gori so se spopadli med seboj, kaj jaz vem, pristaši četnikov in pristaši partizanov in so cele vasi padale. Torej, kot razredno vojno so se predvsem vrgli na kmete. Pač po Leninovem vzoru. In iz tega je potem nastalo, da so se tam spopadli četniki in partizani. In v Sloveniji bilo pa nekaj podobnega. Ni se poso nekoliko boljše, je kaže, da je bilo v Vojvodini, v Srbiji so četniki do take mere prevladovali, da tega ni bilo, ampak v Sloveniji in pač recimo Črno goro sem navedel,
verjetno je bilo v Bosni tudi zelo podobno, je bil direkten spopad med organizacijami, ki naj bi pravzaprav se borile proti Nemcem in Italijanom. Šlo je tako daleč, da so to tudi piše Milovan Čilas in je tudi drugod objavljeno, da so šli Velebit, Čilas in Koča Popovič, mislim, da je bil Koča Popovič kot tretji, so se šli v Zagreb pogovarjati s Nemci, da bi sklenili nekako primerje, kot so oni rekli, zato da bojo upravili ščetniki, pa so pa celo postali novem nalogu. Dobro, to jaz ne vem nič iz vlastnih izkušenj, to, kar sem prebral, da so postali novem nalogu, da so se dogovarjali, da so ponujali Nemcem, da bodo pomagali Nemci vreč zahodne zaveznike nazaj v morje, če se bodo skušali izkrcati v Dalmaciji. Torej, viri so taki, da o tem dvoma skoraj ne more biti, ampak so bile razmere take, da je bilo vse zapleteno, zamršeno in nikoli v tem ni bilo prave razprave. Zdaj je pa tudi gledano iz tujine, koliko sem bil jaz v Švici in sem tam opazoval, kaj se je dogajalo, je bilo precej grozno, ker niste več vedeli nekot, nekam. Moram pa reči eno, ko sem bil jaz v Švici, je recimo se pojavil polkovnik Vauhnik, ki je prišel v Švico ponujati v imenu domobrancev sodelovanje Britancem oziroma zahodnim zaveznikom. Iz tega ni nastalo nič, nastalo je to, kar smo končno tukaj doživeli, ampak točno razlago. Torej, jaz zase približno vem, kako so stvari tekle, ampak če mi verjamete ali ne, je vaše prepričanje tako končno veljavno nekaj, kar bi veljalo za vse, težko reči. Oziroma, dobro, je precej jasno. No, vi, Ljubo, ste doživeli nasilje komunističnega totalitarizma v najhujši obliki. Yes. Obsojeni ste bili na smrt. Potem ste preživeli dolga leta v zaporu, 2 leti v samici. Yes. Kaj je tisto v človeku, da se ne zlomi? Da, zdaj govorim o sebi. To sem bil prepričan, da komunizem ne funkcionira in ne more funkcionirati, da se treba proti komunizmu boriti, da je treba razložiti, zakaj ne funkcionira. Zdaj me lahko vprašate, kako sem jaz do te razlage prišel. Do te razlage sem jaz prišel, ker sem tudi opisal, pa bom tudi zdaj povedal. Torej, zanimivo pri celi stvari je, da je bil vodja skupine, v kateri sem jaz bil v začetku vojne, na Gode, prepričan, skoraj bi lahko rekel, stalinist. Ker on je trdil, da naši komunisti ne vedo nič, naši komunisti se ne spoznajo, Sovjetska zveza, to je tisto. No, potem je pa začel sestavljati nekakšen program, kaj bo, ko bomo mi skupaj s komunisti prevzeli vlast ali ne vem kaj. In so ga komunisti napadli, ker nismo nihče razmišljati o ničemer, tudi če je popolnoma v njihovi smeri razmišljal, oni bodo povedali, kaj se da storiti. No in ko je sestavljal program, je med drugim napisal, da bo vse podržavljeno in zaradi tega
bo tudi velik napredek in tako naprej. In jaz sem se vprašal, zakaj. Zakaj ni bil zaradi tega tako velik napredek? Moram vam reči, da sem nekoliko mislil tudi na Kranj. V Kranju se med obema vojnama pač razvila tekstilna industrija in Kranj je napredoval še in še. Zdaj pa bomo vse podržavilo, zakaj bi zdaj to funkcioniralo boljše. No, potem, kot sem že omenil, sem pobegnil v Švico, da bi poročal, kaj se tukaj godi. Star, koliko sem bil star, 22 let, to se lahko mislite, koliko me je kdo poslušal. In na poti sem se zlomil nogo v gorah, sem ležal v obmejni bolnici, kamor so mi moji prijatelji pošiljali knjige. In to sem zdaj že razlagal večkrat. Dobil sem v roke knjigo Wilhelma Röpkeja, Nauk o gospodarstvu, Die Lehre von der Wirtschaft, ki mi je popolnoma jasno razložila, zakaj centralno planiranje ne more funkcionirati. Iz preprostega razloga, ker je vso zapletenost gospodarstva nemogoče dojeti. Nemogoče je razumeti, recimo, z enega središča, tudi če ne vem koliko ljudi pri tem sodeluje, dojeti, kako se bodo stvari razvijale. Ne, ker v gospodarstvu nazadnje pa igra veliko vlogo, da vi, ker investicije trajajo nekaj let, da naprej veste, do česa bodo investicije pripeljale. In to povsem vidi za sodeče, mogoče edino, če se s tem ukvarjajo ljudje, ki imajo smisel za to. Niti ni treba, da so študirali, ne vem kaj, imajo smisel, ki vedo, kaj počenjajo. In tako je to bilo povsod, tako je teklo na vzhodu, predvsem pa ne, na vzhodu, na zahodu, predvsem pa v Ameriki. In smo na ta način do tega prišli, kar do česa smo. Ko je pa komunizem začel funkcionirati, so pa stvari začele več ali manj propadati. Tako, dobro, recimo, velika je bila produkcija investicijskih priprav, ki so potem obležale, ki jih sploh nihče ni več uporabljal, zaradi tega, ker so bili stvari napačno premišljene. Zraven pa niso uspeli producirati dovolj tistega, kar so ljudje dnevno potrebovali. Sej, do tega so sami prišli, sej veste, da je potem že, dobro, 80-ta leta so bila že zelo kasna, Gorbačov skušal stvari spreminjati, ampak to se ni dalo spremeniti tako, da bi funkcioniralo. Se je sploh vrniti se na tržno gospodarstvo s privatnim podjetništvom, potem, ko ste nekaj let imeli, nekaj let, trajale desetletja, komunistično gospodarstvo, je izredno težko. Zaradi tega imajo take težave v Rusiji, kot jih imajo. V vzhodni Evropi tudi še ne vemo, ali smo že zunaj, ali še nismo zunaj, oziroma do česa smo prišli, ne če smo zunaj. Če smo zunaj, tako da bo šlo kam naprej. No, in to je pač bilo zame eno glavnih vprašanj. Jaz sem se pač ukvarjal s tem, da bi razložil, zakaj komunizem propada, zakaj ne uspeva. Moram reči, da sem bil zelo presenečen, ko sem pred nekaj meseci dobil v roke knjigo svojega kolega z univerze v Glasgowu, ki je medtem postal minister za gospodarstvo v tej najnovejši vladi, kjer piše, me omenja v dveh stavkih in pravi, Ljubo Sirc je že v 70-ih letih razložil, zakaj ne funkcionira centralno planiranje, pa tudi ne zakaj ne funkcionira samoupravljanje.